vam rad predstavo pred meditacijo hologram aktualnega časa, ki je hkrati uvod v meditacijo za razumevanje. Smo v zahtevnem obdobju, ampak vse skupaj je bilo jasno že lani, da je to večplastno obdobje, tudi časovno. Plasti se odvijajo v svojih ciklih in večina je še zmeri šokirana in večino še zmeri šokira ta obsežnost aktualne drame. Ampak čim prej predlagam, tako kot ste tudi komentirali v vaših zaznavah, stopiti na realna tla, začeti aktivno sprejemati stanje in se umiriti. Umiriti. Imamo posebno priložnost pogledati v tem umirjenem stanju, ki se ga je treba vzpostaviti, da vidimo svoje globlje stanje. Če tega ne naredimo, nas iztiri navzven in je počutje ven iz središča. Bistven trening je biti v središču samega sebe. Če tega ne vzdržujemo, je cel kup stranskih učinkov, to je namreč osnovni pogoj. Meditacija je eden od osnovnih pristopov, ki pomagajo biti v svojem središču. Enako pomembno je vzdrževati stik z skupnim središčem in izvorom, virom, in to je duhovna pot sedanjega časa. Pripravljati se na novo resničnost je apel zemlje. To delamo še zmeraj s figo v žepu, če ne vzdržujemo tudi skupne mreže preobrazbe z zemljo, za aktivnosti stika z naravo, za aktivnosti stika z skupnostjo, da se skupnost oživlja, ali za pomoč okolju, se pravi, ko je potrebno pomagati in seveda tudi z duhovno podporo. Ko pomagamo pri razvijanju te mreže, pomagamo tudi sebi. Toliko glede holograma. Vabim vas k meditaciji. Bitja zemlje sporočajo, da nas čaka veliko novega in nam je pripravljena cela paleta novih meditacij, vaj in uvidov. Ko treniramo vadbo meditacij redno, se sproščajo notranja zdravila kot homeopatski impulzi. Ti homeopatski impulzi, ki se aktivirajo, rabijo pa ritem sproščanja individualno, se pravi osebno, ko delamo samim sabo in z skupne meditacije. Ta ritem je ključ za našo pravo smer delovanja.